Optimizacija spletnih strani je za podjetja izredno pomembna, kajti spletne strani dobijo iz iskalnikov večino prometa. Raziskave pravijo, da se cirka 80% prometa zgodi na iskalnikih. In ne samo to, 80% klikov generira prva stran rezultatov iskanj. Zaradi tega je izredno pomembno, da se vaša spletna stran nahaja med prvimi 10 zadetki na iskalnikih, seveda še boljše med top 3 zadetki.